Danas je na TV cel cirkus. Vsi govorijo samo še o lomih v lokal pri Pepiju. Danes po noč so ga uropali že petič. In lastnik lokala Pepi je čist prestrašen. Obošček, vse ni čuda, ne? In sploh je v našem mestu kriminala vse več. Nekaj bo treba narediti, ko ne gre več naprej. Res ne. TV dober dan, TV dober dan. Ana samo, Miran in Frane. Prizovki v klapi nič tri, to ne ostane. Kurbenhaus alles inkluziv. Mr. Smith. Dorin Luka, Jože Ingrid, pa ta stara kljuka. Kukulele! Metlo tepe, to je za mučenika. Pravica išče se kot igla sricenika. Si kapaj tukaj tazga. A kdo ču pije, to račune plača. Bello, velissimo! Kdo pod mizo velik znar obrača. In kdo je slaven, kdo brez stanovanja. Kdo koga ljubi, kdo se komu klanja. TV dober dan, TV dober dan, TV dober dan. Simpo, je pa malo boljše. Tja, gospod Mr. Smith. Kakšen milijon? Kakšen milijon? Tiček, tiček. Odkje pa tebi milijon, ha? Odkje tebi milijon? Ha? Kaži mi, kaži mi, ki ste slišal? Jaz milijon... Tiček. Prekletoč, sam ti smi še mankal. Evo, to je nekaj za našo reportažo s terena. A dej, samo še policija si ne upa v ta lokal ti v Šparinu, kaj? Ma dej, dej, dej. Policaj so reve, razumeš? Čau, Ingrid. Evo, bom šel tja, naredil prispevk, pa še situacijo bom raziskal. To, sam ti. Sam gledaj, se už pazil, a ne? A dej, no, Ingrid, razumeš? Ko se dela v Ameriki, a veš, tam so novinari tisti, ki pomagajo policajem. Veš, če ne bi bil novinari... Ma dej, samo nehi. A veš kaj, s takim načinom in s takimi prispevki sam še spodbujaš kriminal. Mislim... Ma kaj, jaz bom naredil nekaj, kar ljudje gledajo, razumeš? Ne pa ti tvoje okroglaste mize, stalno istimi jodlari, bla, bla, bla. Veš? Jo, a veš, že ena šata zna jodlat. Ljudje gledajo reklame. Ne? Kakšne reklame? Glej, za najlonke. Pa kakšne najlonke? A veš, za tiste, ki grejo roparji ropat, si jih dajo za čez glavo in potem delajo te reklame. Te! Jo, a veš, da sem jaz začela najlonke že v 7. razredu nositi. A te, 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 a sta Ana in Samo že prišla? Ja, ste že tukaj. Pošle je knoter et tekuj. Ana, Ana, Ana! Kaj? Kdaj si pa ti začela najlonke nositi? Ne, že tako zgodi. Ne. Čau. Čau. Aha! Pi, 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 pi. Pi, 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 pi. Odrepli! Ma kaj ti je slabo? Kaj, si se spotakeno? Ma je to vse, pa ni? Po
putana miserija. Podrepni, kaj je to? Pusti me. Kaj je to? Je putana miserija. Putana miserija. To sta tipa tvoja gofla. To je zaradi tega, ker ne znaš biti empatik. Kaj sem jaz zdaj naredil? Kaj sem naredil? Nis bil zadost previden. Zdaj že ti čeplajo o tem najnem milijonu. Prisezem, pripasta so ti moje mame, da sem jaz temu ticu rekel nic. Rekel nic. Teba tiča je treba ujet, pa likvidirat, pa fertik. A se moš predstavljat, kaj se lahko drdi, če ga dobi gospod Smit? Mamma mia, zve. Ni problem, mi smo v Italiji lovili tice za golos, eh? Lovili. Aspetta. Scatola e kletka za tice. Ma vincina, dai ci. Attenzione! Ah! Dai Rocca! Dai Rocca! Ma dove? Ma che ne sei dopo una radio? Come Mirandor fa i panini tici in circo, eh? Ma dai Rocca, ti prego! Well, imate prav, gospodična Ana. Par nas v Amerike imamo res velik strokovnjakov z Harvarda in drugih, in strokovnjaki morajo biti na televiziji. Mr. Smith, brez tih jodlerjev. Take it easy samo. Kad sem rekel, na televiziji, na national televiziji, morajo biti strokovnjaki, ampak mi to nismo. Mi smo commercial television and mi rabimo več action, akcija. Ampak gospod Smith, akcija nisem streljala, z malo drugačno akcijo bi lahko dosegali velik več. Lahko bi začeli zbirati star papir. Zbranim cashom bi pa pol pomagali čustveno labilnim cuckom. Cuckom že sem, kdo pa te pomagal, mi pa ni jasno, veš. Easy, children, easy. Say already. Res je, Ana ma prav. But meni je pa bolj všeč pa sama tova ideja. Bolj je simple, preprosta, kaj ne da? Mr. Smith, ne bom vas razočaral. Ne vsi vidijo, kaj zmore samo. That's right. Do it samo. Aj, sir! What a spirit. Okay. Poprostite, gospodična. Je že v redu, gospod Smith. Se veste, simple je ta najboljš, kaj čma, ne? To pa ni res. To ste bo narobe povedala. Ta mrta bulž se reče po slovensk. Vse to. TV, dober dan, TV, dober dan. Ja, fanta, ste slišali, da so v tokarju Pepiju že spet uropali? Ne, ga se rata, res? Ja, čisto res. Že petič. Koga? A petič? Prvič slišam. Veš koga, jaz nimam pojma, kaj bi jaz nadalje, če bo ni lopo, bi sem prišli. Ja, res ne vem, no. Dala bi jim. Koga? A da jaz da bi jim dala? Jaz že njim dala. Smetom bi jim dala. Jaz pošteno ribam pucama. Kaj oni delaju? Pridaju, kradeju. Ko bi jim ja dala. Svi bi ja njih. Fata, pa nisem jaz lopo. Dobro, nisi dušo ti. Ne bi ti mrava zgazio. Njih bi bilo treba vse. Jo, fata, da je mečka se pomirno. Pa kaj ti veš, Zofko? Kaj ti veš? Mi jaz sem prišla brez vsega. Ti imaš, a jaz... A prej sem imela kaj koga? Normalno, da sem imela. Imela sem hiščicu. Imela sem moža. Imela sem vrt. Imela sem psa sem imela. Jaz tudi smo, mi smo... Smo tudi imeli hišo, pa so nam tudi vse vzeli. Sam jaz tudi dobil nazaj, boste videli. Pa on pa pograde postavil. Čega? Pograde. Nata, fanta, danes grete na teren, ne? Ja, samo tam gremo snimati na akcijski prispevk. Aha. Ej, pa glih Pepiju lokal, kako se ga urupal. Ja, ampak Jože, tebe ni nič strah.
Mene me pa strah. Vse so vendar fant od fare, no. Akcije, akcije. Je del, je pa del. Akcija? Jaz bi šla v akcijo. Ovako bi ja njih, se bi ja njih. Šta bi... Fatima, Fatima. Dej jih še na mes mene. Zato, ker nimajo nobene srčne kulture, nimajo. Ti, Zofka? Ja. Zakaj pa je moj sedič trikrat manjši od Jožetovega? Ja, veš kaj, mislim, sej si tudi ti trikrat manjši, kakor Jože. Ko se pa vsajaš? Sej se ne vsajam, samo vprašam. Mislim, a veš, lej, ko boš ti tak detko, kakor Jože, ne? Boš pa ti tudi tak sendvič dobil. Kaki dec? Stara ata, ne pa dec. Zdaj te bom pa res kresnil. Si ne už roke spahlo. Pa ti ne tvoja Ančica naredi sendvič, reba. Kdo je reba? Tebe je pa Marija na rdečem križu dobila. Jo, Jože, kaj pa se tu z ena Marija? Kaj z ena Marija? Ja. Ja. Naša Marija je z nebes. Jo, jaz sem se že kar večkar ustrašila. Neč se naboj. Neč se naboj. A kdo videl mojo kapo? Kjero pa? Štrikano. Ja, ne, štrikano pa ne. Ana! Anči! Ana, kaj s tabo? Nič. Ska jezna name? Ne. E pa zakaj pa pol že celo jutro ne govoriš z mano? Na živce ne govoriš. Zakaj? Tak pa si. A ja, v redu, okej. Okay. Prosti samo, ampak res se mi ne zdi prav to, kar delaš. Ana, to je moj stil, to je moj način dela, razumeš? To je moj the way of life. Poglej, kaj sem si nabavil? Samo ti nis ne pomeniš. Kaj? Tebi sploh jasen, kaj delaš. Čist jasen mi je, kaj počnem. Mislim. Kje si pa to dobil? Jaz sem rezervist. V ta zadnji vojni sem se sovražnikom gledal iz oči v oči. In kaj si delal? Kuhar sem bil. Kaj, no? Vojnim ujetnikom sem talal krompir pa golaš. To je ta grozna nevarnost. Kaj? Da sem hodil so tok od mene, razumeš? Katarkoli bi mi lahko kdo skočil za vrat. Samo ti nis normalen, veš. Seveda nisem normalen. Jaz sem specialen. Kje imaš pa kuharsko kapco? Ha? Hej, šefe, koga bo danes za kosilo? Šefe, smo lačni. Bi kaj pojedli, ne? Jo, šefe. Hači. Tega tiča se morava znebit. Ej, pa to ni problem. Prejmemo tica, ga damo ven. Tica ni več. A ti bi tiča kar ven dal, ha? Tič po kolvogla pa direktno v Šmitovo pisarno. Tiča treba likvidirati, kole! Je to nemogoče. Jaz to ne more. Ne moremo tica kar tako, he? Ne more, ne more. Kdo pa je rekel, da je v Italiji tiče lovil za ugolaš, ha? A je se rekel, da skrž žive, da je ono tolonc, ha? To je počela moja mam. Mam. Ja, potem pa vzam tega tiča, pa ga odnes k tvoji mam, pa ne ga tvoja mama likvidira. Poslušaj, to je predalec, ne moraš... Konc, kriminal! Samo. Samo, samo! Neki keša mi delta za na teren, pa grem. Kakšen milijon dnevenco sendvič počal? To mi samo tako reče. Daj milijon, daj milijon. Milijon di tolari za tvoje oddaja se. Dobro trzi, imamo dosti denar. A daj, daj. Super, super ideja, samo super. To bo še velik kolak za našo televizijo. Daj, daj, daj. Daj, daj,
Ja, daj ti. Ne, daj ti. Daj ti. Kaj imate to? Kaj? To, kaj imate to? Telefon, ja, telefon. Pip, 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 halo. Klej od spodi, kaj imate klej od spodi? A ti misliš to? Piskri. Kakšni piskri? Lonci made in Cina. Z Kitajske? Si. Lok, daj bomba. Fanta! Veš na stranu! Ma kakšna bomba, daj? No, moja kanta se sem rekel. Ma daj, ma to so piskri, eh? Ma, čaki. Ma piskri, piskri. Nekaj smrdi. Ma smrdi piskri, ti rece! A, smrdi tvoj rekelc, na. Šš. Samo, no, se... Ga je picu u nos. Sej sem rekel, kaj pa utika nos u stvar, k se ga ne tiče. Si, tice, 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 tu notri. Compagnoni per sempre. Roque. Samčija je ujeda napadla. Samota, naš ga samota, no. On pa pic. Glej, no, kakšen sem, pa tak ne morem pred kamero, no? No, sem skoraj uredil. Kaj zdaj, Joka, sam si hotel akcijo? Ja. Mogoče bi res bolj, da bi vstal v kuhni, ja. A, te pazi malo, no? Bom jaz, Ingrid. Ana. Bom že jaz, Joka. Ana. Daj samo, božak moj boljš. A nič ne bo boljš, ne morem na teren, nič ne bo boljš. Al. Kaj, če još tako je akcijsko življenje? To je pa tako, ko strmiš sovražniku z oči v klub. Ja, za tisto tvojo okroglo mizo se ti nič ne more zgoditi z unimi jodlari. No, tako. Ne se pa zdi, da sem slišala, da se je tep to za podrepnikovo mizo zgodil. Ti, da se ne bi tepke zgodil. U, se bojim. Specijalic. Ala, o, o. Kje je zdaj tista zverina? Tam v podrepnikovi pisarni je. Bom jaz šel polno, jaz imam krave doma, znamiš, stiči. A, dej pa, pusme, no, se mi ne manjka pa v glavi. Ana, dej me ti, no. Viš kaj, jaz sem hodil se pomagati. Na, ti se ukvarjaj z njih, pa tebe z njih pačeš. Te bom jaz samči, dej. Lejno, zesti. Pokujte, kva sem pojil. Bež, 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 bež. To je ta zverina. Še čudem, da nas je vse pokončala. Izidor, skoči na pokletko, kaj je skladišče. Mislim, da mora biti ta mena. Lejte, bom šel jaz z njim, zato, ker moj dedi je imel tudi kletko, ker smo mi tudi... Imeli pa pagajčka. Dehajte že, no, pa ta pa skončna pokletka, no. Ena, pa viš, koliko je kuda. Ajde, pejče. Pejče. Prope, lušno. Kaj se ne kaja? Jože, je optič. Prav, pogledajte, gospod. Ni lep. Incredible. What a birdie. Birdie, birdie, birdie. Pazi, no! Pazi, Zofka, poglej, kva je naredil samo to. Pazi ga, veš, res je. Dejte mu karuza, da bo lahko kausal. Au, au, au! Te bojim samo. Ja. Preklet makaronar! To sti vse zasral! Pa kaj zasral, kaj sem jaz zasral? Če te bilo kaj v hlačah, pa ti ga tiče že davnej likvidiral. Dobro je. Atencion! Zakaj ga pa nisi ti? Zakaj pa jaz? Zakaj pa jaz? Do pa rekel, da je v Italiji lovil tiče, a? Mamma mia! Pa mamma mia? Mia mamma! E lovila pa... pobilja. Tvoja mamma kar lepo pri mir pust. Mi dva morava sam ugotoviti, ki bova zdaj tega tiče dobila. Bom jaz zrihtal, če da sroka. Nač ne boš ti zrihtal. Seveda bom jaz zrihtal. Ti už vse zasral. Ne, bom nič zasral. Bom jaz zrihtal. Lej, takole bova naredila. Najprej morava dobit tega tiča. To sem jaz... Ma to sem jaz hotel predelagat.
A imate del s tičem, kaj? Birdie, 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 čip, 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 čip. Ti pa klicu me. No, kaj bomo zdaj s tem tičem, da? Well, tu pa jaz ne vem. Ja, ptičko je treba pomagati, sigurno ga ki pogreša. I have an idea. Sej res, vi ste hotli imeti en šov. Takole pa lahko naredite šov, ki bo povedal, kjer mu je tiče šov. Ja, k nam je tudi takole ptiček ušel, potem je pa moj očka šel na radio, pa je tam povedal, kako je ptiček ušel in je potem nazaj prišel. Ptiček. Ja, ptičko moramo pomagati, samo zakaj bi z tega delali šov? Gospodična, pa tu se ja ve. Zato, da bojo ljudi videli, kako smo mi ena taka prijazna TV. Ena humana, ki tudi zgobljenim ptičem pomaga. Da sam ptič ni prijazen, tebi je problem. Mogoče bi pa samo lahko naredil, on je bolj za akcijo. Jaz hočem biti s tem ptičem dač. Ne bo šlo to zdaj. Samo, glej, to bo akcija, reševalna akcija, a? Viš kaj, ti kar zajebali. Edina stvar, ki bi se lotil okoli tega ptiča, je, da bi šel za njegovim pogrebom. Ne, veš kaj, to pa ne bom pustil temu ptičku, ne bo noben nič naredil. No, doste, doste, troce, mir. Tako, pripravimo lepo kletka za šov od tega našega ptiča. Veš kaj, žival čut. Zato te je. Joža, idi še malo v levo, pa nazaj. Še nazaj. A tako nazaj? Še nazaj. Še. Krasno. Dobro? Ja. Luka, lahko začnem. Ja, takoj. Fata, če dovoljaš, prosim. Jože, hvala. Ja, v redu. Štima, imamo izi. Testis, testis. En, dva, en, dva. V redu. 3 sekunde po akciji. Smo? In akcija. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci. Danes se je na našo TV postajo zatekel majhen papagajček. In prinesel v našo sredino ogromno topline in veselja. Au. Pripričani smo, da ima papagajček nekje tudi svoj dom, ki ga je zaradi neznanih razlogov zapustil. Ker nas je na TV Dober dan kar nekaj, ki vemo, kako je, če zgubiš svoj dom. Naprimer jaz. Pata, gremo v živo. Smo se odločili, da drobni ptički pomagamo. Da se vrne nazaj. Da se vrne domov. Torej, če pogrešate to osamljeno ptičko, potem pokličite našo telefonsko številko in poskrbeli bomo, da se ptička spet vrne domov. Kat! Amerika, Amerika. Res, to je bil naš maksimum. Ana, super je bilo. Ne samo, da se je Luka jokal, še objektiv se je urosil. Vi ste čist nori. Samo ima vas red. Pa ste slišali, kako žival čut? Nimam. Super si bil, Jože, kako glede ti znaš tičicam. Ja, a zvidla, ti se pikino kaj že umne samo. Pa čist pokakan je bil. Sofi, da mi jede behurčke pa je to pokrožnik za toj dobro za nos. To mi je ovoko. Mislim, moj Jože tamne, ne, je bil pa mrtvo hladen, razumeš, kakor da ni nič.
Dete, dete, punce, ba se nisem nosoroga ujel. Ježiš, ti to vidiš pa še skromanje. Ma, herojčina si ti, Jože, nisem jaz videla take v Sloveniji. E, pokaž mi šiči. Evo. Pa nekajte že, blebetet, mislim, tu bač. Pa ti čuti, da ne boš pet dobija ponos, bude kaš. Dej, Miljon! Dej, Miljon! Dej, Miljon! Prekli to čvrda mančina oštih, te gre kš, fintov! Dej, Miljon! Pšt, pšt, pšt! Te pomenim glavo čarofu. Jaz te bojim. Ništa je podvretnik. O, pip, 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 pip. Ništa je podvretnik. O, ptičko si pripri... Kaj? Sam ptička sem prišel iskat, ki pravijo, da ni dobro, če je na prepih, ker ba je ga tako, tako zelo ga sfiltrira ga. Sfiltrira? A potem pa lega prineste... v moj room, ker nimam oken. Usposobiti, zakaj ga pa ne bi nesel v svojo pisarno? V moj pisarno so pa vsa okna čist zaprta. Sem rekel v moj room, ker imam air condition. A, už videl se vam, mi dva že sreča. Kaj ste rekel? No, sam stičkam se malo pogovarjam. Vretnik. Rot, ja? Ušmiruk se vam je dva srečala, kad te bom takrat nekaj mup, moja grama. Super si to povedala, Ana, res. Jaz tudi lepe stvari še nisem slišal. A sej, Ana, zmeri lepo pove. Hvala, fanti, ampak se nisem povedala nič tazga, tako kaj je, ne? Kar je istina, je res. Ko sem ti poslušala, govoriš ono ptičikom, a meni se je zdela ono, kot da govoriš, točno ono o meni. Super si povedala. Hvala. Čista poezija, ne? Pa, Jesus Christ, sve je bil sam pa pagajčak, no. Pa samo vse ni hotel noben, nič slabega. Pa ti bod. Se te videl, si jokal kot baba tam, kot slab v studiju. Aj ti, Rambo, si prije jokal v studiju kot bebica. Te mi Ingrid zrihtala, kaj bi ti? Bi se stopil. Pa ti nos odpal k onom Jacksonu. Pa kaj se vam naredil, pa kaj ste se spravili na ve, danes, kaj se vam naredil, fata povej bi, no? Nač, čist nač nisem naredil, akcija, ne vem koga pa nač. Veš, kaj sem jaz dal takihle frajere v Nemčiji videla. Anek, daj. A, tukaj se zbirajo, Sofi, vsi zbrani, tovarši, tovaršice. Gospe in gospodje. Ja, tudi to. In mladina, imava za vas veliko novica. Lahko rečem, da je to nov korak v zgodovini naše televizije. Okej, gospod podrepnik, je hotel povedati, da imava za vas ena beautiful news. Točno. And tu je tu, da tiča ni več. Tč je šel domov. Tč je domov. Super. Ja, mi smo tudi imeli ptička, pa je tudi prišel. Je. Okej, jaz sem hotel pravzaprav prideti čestitati naše Ane. Congratulations, a beautiful show je bil tole, res? Yes. Kdo pa je prišel po pagajčka? To je bil pa gospod Pepi, ne, Mr. Pepi je lastnik od tiča. In on ni samo lastnik od tiča, on je tudi lastnik od tistega lakala pa imeni Perpetiti. Yes. In ko se ti lopove not pa ven hedile, se je pa teče strašil in je ušel. A zato je pa pagaj skozi ponavljal? Ne milijon, ne milijon, ne milijon. Kakšen milijon? Dej bonbon, dej bonbon, smo se reči, ali vzem bonbonček? No, thank you. Ste se zmeril za specialen intervju? Oh, yes, of course. Pa ne samo to. Mr. Pepi nas je vse skup cela TV pa vabil v svoj pub, kaj ne da? In nam bo tam tiča pokazal. Pikija, kaj ne da, takoj tiče ime, kaj bo... Yes. Viste smit,
A bo komentiral tudi tele blobe? Kaj? Je, of course. Povedal bo čisto vse, kar bo me hapil. Ja, okej, kdaj grem tja? Ja, to vi pa ne. Zakaj ne? S tem nosom na morda na TV. Jaz se ste gardka smrt. Ana bi lahko to naredila, ali pa enough beautiful, ja. Ja, jaz ne bi rada svojemu kolegu jemala njegovih idej, res ne. Ana, ej, hvala, ej, super si, res. Hvala, glede na to, da s tem nosom res ne moraš it, bom pač to naredila. That's right, tako je prav. Tako kot pravim, simple je ta narta boljše. Pejva pa dvetnik, pejva. Ne, preprosto je najboljše. Ne. Ara, to je bil pa zdaj došel hrbet, veš. Nisem tako mislila, veš? Si, vem. Ne moraš takim možem. Lahko grem. Pet z balom. Greva skup. Srečno! Hvala Bogu, pa je šel. Si, ciao, ciao, papa, bello, super, bellissimo. Pi. Mirko. Ga. Mercatori, no, končno sem pa le v redu zadevo. Grazie. No, dobro. Daj, Mirko, no. Mirko, daj roka. Ne dam. Ma daj roka. Ne dam. Ma daj, Mirko. Roka tako. No! Podarepni, fenomenale. E grem na banka po obresati. Prekleta riva makaronarska. Čuj! O, Marija. Tebe dober dan, tebe dober dan, tebe dober dan, tebe dober dan. Tebe dober dan, tebe dober dan. Kaži milijon. Ali so ti v življenju stvari usvojile, ali je pa vse skup sam na ključje. Me prav zanima, če mi je bilo že v brojstvu namenjen, da bom na tej televiziji. Ali je vse skup sam splet okoliščin. Evako, ja te vidim v kafi, da boš te danas po noči telu noce stiskala sama. Fata je rekla, da je kafa rekla, da se bom celo noc stiskala samo tam. In zdaj se čakam, daj me bo na finto vrgo. Čisem že iznervirana. Joj! Če vse, pogovoriti se moramo, vse mi je jasno. Samo ne laj za mano! Zoj si mi je povedal, da ti je fata šlogala, da se bova midva celo noc stiskala. In kaj boš zdaj naredil? Daj mi eno kavico. Tata! Poščite mene. Dost je bilo kave za danes. Attenzione! Se te heceni tipe natakne, je si pač natakenena. Prepih, ker ba je ga tako zelo ga sfiltrira ga. Sfiltrira? A potem pa lega prineste v moj room, ker nimam oken. Usposobiti, zakaj ga pa ne bi nesel v svojo pisarno, v moje pisarno so pa vsa okna čist zaprta. Sem rekel v moj room, ker imam air condition. A. Už vidu se vam, midva že sreča. Kako? Kaj ste rekel? No, čutam, tičkam se malo, pogovarjam. Rekel
Rot, rot, ja? Už mi dokážu mi to asi řečela, kde mám takhle někde. Můj gramo. Super si to povedala, Ana, res. Jaz tudi lepe stvari še nisem slišal. Ja. A se, Ana, zmeri lepo pove. Hvala, fanti, ampak se nisem povedala nič tazga, tako kaj je, ne? Kar je istina, je res. Ko sem ti poslušala, govoriš ono ptičko, a meni se je zdelo ono, ko da govoriš točno ono o meni. Super si povedala. Hvala. Čista poezija, ne? Pa, Jesus Christ, se je bil sam papagajček, no. Pa samo se ni hodil noben, nič slabega. Pa ti bo. Se te videl, si jokal kot baba tam, kot slabo studio. Aj ti, Rambo, si prije jokal studio kot bebica. Te mi Ingrid zrihtala, kaj bi ti? Bi se stopio. Pa ti nos odpal kot onom Jacksonu. Pa kaj se vam naredil? Pa kaj ste se spravili na ove? Kaj se vam naredil? Fata, povej mi, no. Ja, nač. Čist nač nisem naredil. Akcija, akcija in ne vem, koga pa pa nač. Veš, kaj sem jaz dal tak takihle frajere v Nemčiji videla. Alek, daj. A tukaj se zbirajo, Sofi, vsi zbrani. Tovarši, tovaršice. Gospe in gospodje. Ja, tudi to. In mladina. Imava za vas veliko novico. Lahko rečem, da je to nov korak v zgodovini naše televizije. Okay, gospod Podrepnik, je hato povedati, da imava za vas ena beautiful news. Točno. And tu je tu, da tiča ni več. Tč je šel domov. Tč je domov. Super. Ja, mi smo tudi imeli ptička, pa je tudi prišel. Je. Okej, okej, jaz sem hotel pravzaprav pridat, čestitat naše Ane. Congratulations, a beautiful show je bil tole, res? Yes. Kdo pa je prišel po pagajčka? To je bil pa gospod Pepi, ne, Mr. Pepi je lastnik od tiča. And on ni samo lastnik od tiča, on je tudi lastnik od tistega lakala pa imeni Perpepiti. Za te lopove not pa on hedile se pa teče strašo in je ušel. A zato je papagaj skozi ponavljal? Ne milijon, ne milijon, ne milijon. Kakšen milijon? Ne, ne bombon, ne bombon, smo se reči, ali se jim bombonček? No, no, thank you. A ste se zmeril za specialen intervju? Oh, yes, of course. Super. Pa ne samo to. Mr. Pepi, nas je vse skup cela TV pa vabil v svoj pub, kajnede, in nam bo tam tiča pokazal. Pikija, kajnede, tako je tiče ime, kaj bo, yes. Vi ste smit, a bo komentiral tudi tele blobe. Kaj? Je, of course, povedal bo čisto vse, kar bom hapil. Ja, okej, kdaj grem tja? Ja, to vi pa ne. Zgajde. S tem nosom na morda na TV. Jaz ste gardka smrt. Ana bi lahko to naredila, ali pa enough beautiful, ja. Ja, jaz ne bi rada svojemu kolegu jemala njegovih idej, res ne. Ana, ej, hvala, ej, super si, res. Hvala, glede na to, da s tem nosom res ne moraš iti, bom pač to naredila. That's right, tako je prav. Tako kot pravam, simple je ta narta boljše. Pejva pa dretnik, pejva. Ne, preprosto je najboljše. Thank you. Ara, to je bil pa zdaj došel hrbet, veš. Pa si nisem tako mislila, veš. Si, vem. Jaz ne moš takim možem. Lahko grem, pet z balom. Gre skup. Srečno! Hvala Bogu, pa je šel. Si, cao, papa, bello, super, bellissimo! Pi! Mirko! Ga! Mercatori, no, končno sem pa le v redu zadevo. Grazie. No, dobro. Daj, Mirko, no. Mirko, daj roka. Ne dam. Ma daj roka. Ne dam. Ma daj, Mirko. Roka tako! Podrepni, fenomenale! E grem na banka po obresati. Prekleta riva makaronarska!
O, Marija. Tebe dober dan, tebe dober dan, tebe dober dan, tebe dober dan. Tebe dober dan, tebe dober dan. A prečič? Prvič slišim. Veš koga, jaz nimam pojma, kaj bi jaz naredila, če bo ni dobro, bi sem prišli. Ja, res ne vem, no. Dala bi jim. Koga? A da jaz da bi jim dala? Jaz že njim dala. Smrtom bi jim dala. Jaz pošteno ribam pucama. Kaj oni delaju? Pridaju, kradeju. O, Bogu bi jim ja dala. Svi bi ja njih. Hvata, pa nisam ja slopo. Dobro, nisi dušo ti, ne bi ti mrava zgadio. Njih, njih bi bilo treba sve. Jo, fata, da je mička se pomirno. Pa kaj ti veš, Zofko, kaj ti veš? Mi jesem prišla brez vsega. Ti imaš, a jaz... A prej spam je da kaj je koga. Normalno da sem imela, imela sem hiščicu. Imela sem muža. Imela sem vrt, imela sem psa sem imela. Mi, jaz tudi smo, mi smo, smo tudi imeli hišo, pa so nam tudi vse vzeli. Sam, jaz to dobil nazaj, boste videli. Pa on pa pograde postavil. Čega? Pograde. Nata, fanta, danes grete na teren, ne? Ja, samo tam gremo snimati na akcijski prispevk. Aha. Ej, pa glih, Pepi, v lokal, kako se ga urupal. Ja, ampak Jože, tebe ni neč strah. Mene ne pa strah, vse so vendar fant od fare, no. Akcije, akcije, je del, je pa del. Ja. Akcija, jaz bi šla v akcijo, ovako bi ja njih, se bi ja njih, šta bi mu... Fatima, Fatima, dej jih še na mes mene. Zato, ker nimajo nobene srčne kulture, nimajo. Ti, Zofka? Ja. Zakaj pa je moj sedič trikrat manjši od Jožetovega? Ja, veš kaj, mislim, se jaz tudi ti trikrat manjši, kakor Jože. Ko se pa vsajaš? Vse se ne vsajam, samo vprašam. Mislim, a veš, lej, ko boš ti tak detko, kakor Jože, ne, boš pa ti tudi tak sendvič dobil. Kaki dec? Stara ata, ne pa dec. Bo zdaj te mu pa res kresnil. Si naš roke spahlo. Pa ti ne tvoja Ančica naredi sendvič, reba. Kdo je reba? Tebe je pa Marija na rdečem križu dobila. Jo, Jože, kaj pa se tu zena Marija? Kaj zena Marija? Ja. Ja. Je naša Marija iz nebes. Jo, jaz sem se že kar večkrat nastrašila. Neč se naboj. Neč se naboj. A kdo videl mojo kapo? Kjero pa? Štrikano. Ja, ne, štrikano pa ne. Beš. To je ta zverina. Še čudem, da nas je vse pokončala. Izidor, skoči na pokletko, kaj je skladišče. Mislim, da mora biti ta mena. Lejte, bom šel jaz z njim, zato, ker moj dedi je imel tudi kletko, ker smo mi tudi imeli papagajčka. Nehajte, že ropota, pa skoči na pokletko, no. Ena, pa viš, kako lepo je. Ej, pejče. Lušno. Kaj se nekaj? Hej, bo. Jože, ujel ptič. Bro, poglejte, gospod. Ni lep. Incredible. What a birdie. Birdie, birdie, birdie. Kaže, cotka, pogleček. Pazi, no. Pazi, Zofka. Poglej, kaj je naredil samo to. Pazi, ja, veš. Res je. Dejte mu karuza, da bo lahko kausal. Au! Te bojim samo. Ja. Preklet makaronar! To si ti vse zasral! Pa kaj zasral? Kaj sem jaz zasral? Če te bilo kaj v hlačah, ba ti ga tiče že davnej likvidiral. Dobro je. Atencion! Zakaj ga pa nisi ti? Zakaj pa jaz? Zakaj pa jaz? Do pa rekel, da je v Italiji lovil tiče, a? Mamma mia! Pa mama mia. Mia mamma! E lovila pa... pobilja. Tu
tvoja mama kar lepo parmir pusti. Mi dva morava sam ugotoviti, ki bova zdaj tega tiča dobila. Bom jaz zrihtal, če da sroka. Nač ne boš ti zrihtal. Seveda bom jaz zrihtal. Ti už vse zasral. Ne bom nič zasral. Bom jaz zrihtal. Lej, takole bova naredila. Najprej morava dobiti tega tiča. To sem jaz... Ma to sem jaz hotel predelagati. A imate del s tičem, kaj? Birdy, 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 čip, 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 čip. Ti pa klicu me. No, kaj bomo zdaj s tem tičem, da? Well, tu pa jaz ne vem. Ja, ptičko je treba pomagati, sigurno ga ki pogreša. I have an idea. Sej res, vi ste hotli imeti en šov. Takole pa lahko naredite šov, ki bo povedal, kjer mu je tiče šov. Ja, k nam je tudi takole ptiček ušel, potem je pa moj očka šel na radio, pa je tam povedal, kako je ptiček ušel in je potem nazaj prišel. Ptiček. Ja, ptičko moramo pomagati, samo zakaj bi z tega delali šov? Gospodična, pa tu se ja ve. Zato, da bojo ljudi videli, kako smo mi ena taka prijazna TV, ena humana... Kaj odspovi? A ti misliš to? Piskri. Kakšni piskri? Lonci made in Cina. Z Kitajske? Si. Lok, daj bomba. Fanta! Veš na stran! Ma kakšna bomba, da? No, markata se, sem rekel. Ma daj, ma to so piskri, eh? Ma, čakaj. Ma piskri, piskri. Nekaj smrdi. Ma smrdi piskri, ti rece! A, smrdi tvoj rekelc, na. Samo, no, se... Ga je picu v nos. Sej sem rekel, kaj pa vtika nos v stvar, k se ga ne tiče? Si, tice, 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 tu notri. Kompanjoni per sempre. Roke! Samčija je ujeda napadla. Samota, naš ga samota, no! Orka, pic! Glej, no, kakšen sem, pa tak ne morem pred kamero, no? No, sem skoraj v redu. Kaj zdaj, Joka, sam si hotel akcijo? Ja. Mogoče bi res bolj, da bi vstal v kuhni, ja. O, te pazi malo, no? Bom jaz, Ingrid, Ana. Bom že jaz, Joka. Ana. Daj samo, božak moj boljš. Nač ne bo boljš, ne morem na teren, nač ne bo boljš. Al. Kaj če još tako je akcijsko življenje? To je pa tako, ko strmiš sovražniku z oči v klub. Ja, za tisto tvojo okroglo mizo se ti nače se ne more zgoditi z ljudimi jordlari. No, tako. Ne se pa zdi, da sem slišala, da se je tep to za podrepnikovo mizo zgodil. Ti, da se ne bi tep kaj zgodil. Se bojim. Specijalic. Ala, o, o. Kje je zdaj tista zverina? Tam v podrepnikovi pisarni je. Bom jaz šel polno, jaz imam krave doma, znamiš, stiči. A, dej, pa pusti me, no, se mi ne manjka pa v glavi. Ana, dej me ti, no. Viš kaj, jaz sem hodil se pomagati. Na, ti se ukvarjaj z njim, pa tebe z njim počeš. Te bom jaz samči, dej. Pokrite, kva sem povijel. Bež, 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 bež. To je ta zverina. Še čudem, da nas je vse pokončala. Izidor, skoči na pokletko, kaj je skladišče. Mislim, da mora biti tam ena. Lejte, bom šel jaz z njim, zato, ker moj dedi je imel tudi kletko, ker smo mi tudi imeli papagajčka. Sem tehete že rob. A se moš predstavljati, kaj se lahko drdi? Če ga dobi gospod Smith? Mamma mia. Ni problem, mi smo v Italiji lovili tice za golos, eh? Lovili. Aspetta. Scatola e cletca za tice. Ma in Cina. Tai chi. Attenzione! Ah! Oh!
Daj roka, daj roka. Ma to je, ma kaj nisam dobro naredio? Kome Miranda Orfej pa neni ti ići in cirko, eh? Ma daj roka, ti prego. Well, imate prav, gospodična Ana. Par nas v Amerike imamo res velik strokovnjakov z Harvarda in drugih, in strokovnjaki morajo biti na televiziji. Ampak niste right. Smeli brez teh jodlerjev. Take it easy samo. Okay. Kad sem rekel, na televiziji, na national televiziji, morajo biti strokovnjaki, ampak mi to nismo. Mi smo commercial television and mi rabimo več action, akcija. Ampak gospod Smith, akcija nisem streljanje, z malo drugačno akcijo bi lahko dosegali velik več. Lahko bi začeli zbirati star papir. Zbranim kešem bi pa pol pomagali čustveno labilnim cuckom. Ha? Cuckom že sem, kdo pa te pomagal, mi pa ni jasen, veš. Easy, children, easy. Say already. Res je, Ana ma prav. But meni je pa bolj všeč pa sama tova ideja. Bolj je simple, preprosta, kaj ne da? Mr. Smith, ne bom vas razočaral. Ne vsi vidijo, kaj zmore samo. That's right. Do it samo. Aj, sir! What a spirit. Okay. Oprostite, gospodična. Je že v redu, gospod Smith. Se veste, simple je ta najboljš, kaj čma, ne? To pa ni res. To ste bo narobe povedala. Ta mrta bulž se reče po slovensk. Vse to. Tebe dober dan, tebe dober dan. Ja, fanta, ste slišali, da so v tokarju Pepiju že spet vropali? Ne, ga se rata, res? Ja, čisto res. Že petič. Koga? A petič? Prvič slišam. Veš koga, jaz nimam pojma, kako... Je pa klical me. No, kaj bomo že s petiča, da? Well, tu pa jaz ne vem. Ja, ptičko je treba pomagati, sigurno ga ki pogreša. I have an idea! Say res, vi ste hotli imeti en šov. Takole pa lahko naredite šov, ki bo povedal, kjer mu je tiče šov. Ja, ker nam je tudi takole ptiček ušel, potem je pa moj očka šel na radio, pa je tam povedal, kako je ptiček ušel in je potem nazaj prišel. Ja, okej. Ptiček. Ja, ptičko moramo pomagati, samo zakaj bi z tega delali šov? Gospodična, pa tu se ja ve, zato da bojo ljudi videli, kako smo mi ena taka prijazna TV, ena humana, ki tudi zgobljenim ptičem pomaga. Da sem ptič ni prijazen, tebi je problem. Mogoče bi pa samo lahko naredil, on je bolj za akcijo. Jaz nočem biti s te ptiče drč. Ne bo šlo to zdaj. Samo, glej, to bo akcija, reševalna akcija, a? Viš kaj ti kar zajebali. Edina stvar, ki bi se je lotil okoli tega ptiča, je, da bi šel za njegovim pogrebom. Ne, veš kaj, to pa ne bom pustil temu ptičku, ne bo noben nič naredil. No, doste, trace, mir. Tako, pripravimo lepo kletka za šov od tega našega ptiča. Veš kaj, žival čut. Zato te je. Joža, ja? Idi še malo v levo, tako, ja. Pa nazaj. Ja. Še nazaj. A tako nazaj? Še nazaj. Ja. Še. Krasno. Dobro? Ja. Luka, lahko začnem. Ja, takoj. Fata, če dovoljš, prosim. Jože, hvala. Ja, v redu. Štima, imamo izi. Testis. En, dva. V redu. 3 sekunde po akciji. Smo? In akcija. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci. Danes se je na našo TV postajo zatekel
majhen papagajček. In prinesel v našo sredino ogromno topline in veselja. Au! Prepričani smo, da ima papagajček nekje tudi svoj dom, ki ga je zaradi neznanih razlogov zapustil. Ker nas je na TV Dobrodan kar nekaj, ki vemo, kako je, če zgubiš svoj dom. Naprimer jaz. Mata, gremo v živo. Tele blobe. Kaj? Okay. Je, of course. Povedal bo čisto vse, kar bom hotel. Ja, okej, kdaj grem tja? Ja, to vi pa ne. Zakaj ne? S tem nosom na morda na TV. Jaz se ste gardka smrt. Ana bi lahko to naredila, ali pa enough beautiful, ja. Ja, jaz ne bi rada svojemu kolegu jemala njegovih idej, res ne. Ana, ej, hvala, ej, ampak, super si, res. Hvala, glede na to, da s tem nosom res ne moraš it, bom pač to naredila. That's right, yeah, tako je prav. Tako kot pravim, simple je ta narta boljše. Pejva pa dvetnik, pejva. Ne, preprosto je najboljše. Ne. Thank you. Ara, to je bil pa zdaj došel hrbet, veš. Pa si nisem tako mislila, veš. Si, vem. Jaz ne moraš takim nosom. Lahko grem. Pet z balom. Greva skup. Srečno! Hvala Bogu, pa je šel. Si, ciao, ciao, papa, bello, super, benissimo. Pi. Mirko. Ga. Mercatori, no, končno sem pa le v redu zadevo. Grazie. No, dobro. Daj, Mirko. Mirko, daj roka. Ne da. Ma daj roka. Ne da. Ma daj, Mirko. Roka! Roka tako! No! Podrepni, fenomenale! E, grem na banka po obresati. Prekleta riva makaronarska! Tuj! O, moj! Tebe dober dan, tebe dober dan, tebe dober dan, tebe dober dan. Tebe dober dan, tebe dober dan. Milijon. Kaži milijon. Kaži milijon. Check.